Vse oči so odprte na pustno soboto v Radovljici, ko bo potekal ponovno sprevod. Kako se pripravljate na pustni sprevod? Torej, obnovljeni pustni sprevod se je v Radovljici začel 1996, ko so napravili sprevod tak, kot je bil leta 32 ali pa 34 v Radovljici, ko sta se peljala slavnata ženi in nevesta, seveda z vsem spremstvom po Radovljici. To smo želeli obnoviti in zato imamo vsako leto na pustno soboto ob 14. se začne povorka, torej pri starem Merkurju, pri semaforju in se vije do ekonomske šole, kjer ponavadi uradni radovljiški hudič ustavi pustnega župana in orkester leških mask, to se pravi pihalnega orkestra Lesce, da zvemo, kaj in kako je v sprevodu. Upamo, da bo veliko mask, povabili smo tudi mlade družine in seveda bomo razdelili tudi nekaj lepih nagrad. In kakšna je letošnja rdeča nit pustnega sprevoda? Letošnja rdeča nit pustnega sprevoda, kolikor sem izvedela, kajti vsega maske ne povedo, bodo podnebne spremembe. Menda se nam bliža Zemlja, velika 3×3 metre, to se pravi krepko pomanjšana, ampak za radovljiške ulice kar dosti velika, seveda bo govora tudi o podzemnem jezeru pod knjižnico v Radovljici. In potem seveda za vse tiste, ki bodo najboljše, sledijo tudi nagrade. Prosili bomo vse, ki bodo tekmovali, skratka maske, ki so tako dobre, da tekmujejo, da prevzamejo številke pred ekonomsko šolo, srednjo šolo. Torej, tako, da ima žirija, ki bo spremljala sprevod od začetka do konca, lažje delo in da se nagrade potem hitreje podelijo, kajti pustni župan je letos nov, je mlajši in seveda bo animiral svojo pustno publiko še s parom deklet iz Besnice. Torej, velja le še povabilo na pustni sprevod v Radovljico, že tradicionalni, lahko rečeva. Jaz upam, da se bo vreme držalo, da bo mask veliko, kajti vse maske dobijo tudi en krof. To je pa darilo krajevne skupnosti Radovljica.